ukrepajmo takoj. Digitalna preobrazba ponuja številne priložnosti za izboljšanje naših življenj. Omogoča pa tudi nove vrste zlorab. Spletno nasilje in nadlegovanje med vrstniki je v porastu. Od zmerjanja, zafrkavanja, poniževanja, ustrahovanja, obrekovanja in groženj ter drugih oblik sovražnega govora do lažnih novic in manipulacij s fotografijami in videoposnetki. Vsako ravnanje ima posledice. To velja tudi za nedejavnost. Pri medvrstniškem nasilju je nujna intervencija odraslih. Ne prelagajmo odgovornosti, ne pometajmo problema pod preprogo in ne obrnimo glave stran, če vidimo fizično, psihično, spolno, materialno in spletno nasilje ali zaznamo, da bi do takega nasilja lahko prišlo. Ukrepajmo takoj. Do nasilja imamo ničelno toleranco. Noben posameznik ne more sam učinkovito ustaviti nasilja. In nobena družba nima recepta za enostavno rešitev tega zapletenega problema. Do želenih ciljev lahko pridemo samo skupaj in sodelovanjem.